war schwätig doch Zeit. Bei uns ist die Seite uncool. Voll. Aber da langweilig. Stimmt, ja. Ob 3/4 morate biti tu, drugače bo minus tu do... Malibu! Danes ne bo dokumentacije, ker nikoli ne delate... Domače! V drugi uri se igramo Marica reče, Viviana po celem razredu teče, Fleuril pri testih se vidi in sliši, in vas imenuje svoje miši. Na uro strmimo, komaj dočakamo, štejemo sekunde in zvoni. Potem imamo pauzo, uživamo možno, in odzaparijo in križmo pizzerijo. Boa, živa katastrofa je to. Ženski ali moški spol pipa po. Vem, da ste vsi zaspani, ampak tiho bodite, saj nismo v kavani. 4. ura je matematika, to je za vas velika problematika. Kvadriranje enačbe in Pitagoras. Pridi k tabli in povej na glas. Jo. Potem imamo pauzo, uživamo možno. Zdaj naredimo čas za dušo. Tišina, prosim. Drugače, čokolade več ne nosim. Ta teden kmalu bo spet mimo. Bogu se zahvalimo in molimo. Zdrava Marija. Rijana, kakšna svinjarija. Viviana po celem razredu pleše. A piče. No, a to je paša. Pa to. Jel, jel, jel. Jel, jel, jel. Jel, jel, jel. Passt.